Dobro jutro, Slovenija, poslušate največjo igro skrivalnic v zgodovini te naše mlade države. To je zika njegova ideja, ko ima te bizarne ideje, kaj dva mesta na dopustu. Leo, nek jim daje tok dopusta! A sta na Koroškem? Oh, a sta viva pri moji ome? Ja, na Koroško gremo, to je to. To je dobro. Pa tle? Seveda nismo tle. Zdaj bom pa znorela, zdaj bom pa čist znorela, res? Zdaj vem, tja ima, da vidim, kje pri Sveti Mariji sta Moreljeva in pa Audič. Zdaj Audiča tu ni, ne? Se ga ne vzaj tle, ne? Prav vem, da ga ne bo. Denis! Audič! Bi morala biti v Postonski jami, glede na vse namige. Praš ga, če lahko dobiš ključ. Je pripravljena. A pa tam? Ne. Ne, no. Da so v Sloveniji, to da je voda blizu, je star, da imamo poln hladilnik, da so tudi komarji. Kje pa še vedno Melania? Tukaj, v tem bloku. Mi še vedno iščemo Audiča, ne? V tem bloku je sigurni. Ne vidiš, kaj je noter? Halo! Mogoče je punke niso bila najboljša izbira na svetu. Čekaj, redarjem vprašal, on zihar ve. Od kdaj ste v službi? Od sedmih. Audiča še ni bil tle gor. Ja, jaz jaz zdaj ostane Žiče, ti da folk pridružite se mi, gremo skupi ostane Žiče. Dobili smo namig, da naj bi se Denis Audič tukaj skrival. Njih, ne. Vaja bom našeškal z lesko, s tisto tanko lesko, ko fajn zaboli in to ponagiriti oba. Kje je Audič? Audiča iščemo. Audiča? Ja. Te naj nam avtobus, ja? Tore, gore, ja. Denis? Najdaljša slovenska reka je blizu naj. Sava. Sava. Miha! Roškar, kje je rumen tič? Kje so rumeni tiči? Kaj je to zdaj načudna hiška? Jam sto počes. Ja, klapa naj za nadim. Dobar dan. Jo, jaz sem prišel na privatno posestvo. To pa ne bo vredo. Ja, vse tle so neke super. Vse neke premika. Ja. A me slišaš sam po telefonu, ali me slišaš tudi drugače? Mislim, vidim te, ti pizdun med dvejo za dvejo si tlele. Oh my god! Denis Audič Show. Tvoja najljubša jutranja zabava na Radio 1.